Prvi jesenski dogodek Centra energetskih rešitev je na temo energetske prihodnosti zaznamovala izdaja znanstveno-fantastične knjige z naslovom Zgodbe iz prihodnosti. Knjiga sega daleč v prihodnost, veliko dlje, kot smo vajeni brati v različnih strateških dokumentih. Njena vsebina opisuje okolje in človeka ter opozarja na to, kako ravna z njim in na kaj mora biti pozoren, da bo skupna prihodnost čim lepša. Pri Energetiki Net načeloma izdajamo energetsko poslovno literaturo, no zdaj pa je prišel v bistvu izziv, ko lahko izdamo neko znanstveno fantastično knjigo, ki je postavljena v čas, čas, ki ga najbrž ne bomo dosegali, to so leta 2150, 2300, 2350, 2420 in celo 2490. Tako da ta čas ne pozna ne demokracije, ne kapitalizma, ne ledenikov, ne kmetovanja, kot ga poznamo danes. Predstavitev knjige sta komentirala tudi raziskovalec in profesor z Ljubljanske fakultete za strojništvo, profesor dr. Andrej Kitanovski in večkratni evropski in svetovni prvak v gimnastiki Mitja Petkovšek. V delu je dejal, da gre za zelo optimističen scenarij naše prihodnosti, ki pa ni brez izzivov. Najbolj zanimivo se mi je zdela seveda tehnologija. Če bom dal svojim otročkom to prebrati, ne, ko bodo znali brati ali pa drugim otrokom, bodo rekli, čim prej hočemo v tak svet. Ne, jih drugo ne bo zanimalo kot vse tiste tehnološke zmožnosti, ki jih bo omogočala tehnološki napredek v prihodnosti. Ne. Knjiga opisuje tudi del, ki se nanaša recimo na ekološke spremembe. Mi vemo, da pravzaprav imamo globalno segrevanje, zemlja se segreva in seveda različne analize kažejo, da pravzaprav se temu ne bomo mogli izogniti. Temu primerno bo seveda začela rast tudi, bo začel rast nivo morja in dobro vemo, da so določena območja v svetu močno ogrožena že danes, kaj šele potem ob takih spremembah in to bo pomenilo tudi velike spremembe recimo na določenih območjih. Drugi del dogodka je zaznamovala predstavitev priložnosti ustvarjanja energetskih prihrankov, o katerih so spregovorili predstavniki energetskih podjetij. Daniel Vuk iz Petrola je predstavil novo paketno ponudbo Petrola. Kot je povedal, Petrol ne ponuja več zgolj samo goriv, ampak celovito energetsko storitev. Petrol se predstavlja s paketno ponudbo. To pomeni, da je dejansko ob nakupu dobi vse, kar želi. Na eni strani energent, energetsko rešitev, dobavo, montažo, na drugi strani pa kvalitetno informacijo, svetovanje, bodi si v centru, bodi si na samem domu. Podjetje Petrol paketne rešitve ponuja skupaj s podjetjem Hidria. Sodelovanje poteka na področju ponudbe termosolarnih sistemov in solarnega hlajenja. Matija Puš iz Hidrije je kot pomemben vidik izpostavil tudi dobo povratka investicije. Z upoštevanjem sredstev ekosklada ta traja približno 5 let, medtem ko je življenjska doba sistema 20 let in več. Za eno, bi rekel, individualno hišo, če je to sistem za pripravo sanitarne vode, govorimo o prihranku nekje, če greva na primerjavo s kurilnim oljem, nekje 400-500 litrov na letnem nivoju, kar pomeni cca 400-500 evrov. Kombinirani sistemi za pomoč dogrevanja, imamo pa tam večje prihranke, 1000-1200-1300 litrov kurilnega olja. Je pa seveda pri kombiniranih spet malo odvisno od tega, v kakšnem objektu je ta sistem. Če je objekt že energetsko varčen, se pravi, da je urejen ovoj stavbe, stavbno pohištvo, potem je tudi raba energije v tacem objektu manjša. Ne? Magister Istok Kamenski iz Juba je predstavil tehnično pravilno vgradnjo toplotno-izolacijskega sistema. Izpostavil je pravilno tehnično gradnjo fasade ter povezanost energetskega sistema notranjosti objekta z izolacijskim sistemom podjetja Jub. V Jup Akademiji smo delali dve analizi in sicer dveh večstanovanjskih objektov. Bili smo presenečeni nad rezultati analize, primerjali smo porabo energije pred gradnjo izolacijskega sistema in pa po vgradnji, gre za večletne analize. Pri enem objektu je bila poraba manjša za 42%, pri enem pa celo za 48%, tako da izjemni učinki vgradnje izolacijskih sistemov, vsekakor pa tudi tale prihranek odvisen od lege pa mogoče od oblike samega objekta. V okviru predavanja energijsko varčna hiša, koliko lahko prihranimo. Marko Mrak iz Jelovice prihranke pripisuje predvsem odvisnosti od celotnega ovoja stavbe hiše, njene izolativnosti, orientiranosti, oblike in velikosti. Pomemben vpliv na višino prihrankov pa imata seveda tudi izbira kurilne naprave in energenta. Za samo prihranitev je zelo odvisno, koliko imamo, bom rekel, potratno objekt in potem seveda tudi kakšno kurilno napravo in kateri energent bomo uporabili. Bistveno več lahko prihranimo, seveda, če imamo danes zelo potraten objekt in spremenimo samo kurilno napravo, lahko prihranimo že dejansko samo 100 investicijo 1000-1200 evrov na letni ravni, medtem ko pa seveda tudi drug vidik, bom rekel, ovoja stavbe,
kjer pa ponovno začnemo prihranjevati, bolj gremo proti energetski varčnosti, seveda manjša je potem poraba energije in s tem seveda manjši stroški za ogrevanje. Z namenom sledenja želji po trajnostnem svetu Center energetskih rešitev svoje aktivnosti z letošnjo jesenjo udejanja kot gospodarsko in interesno združenje. Njegovi ustanovni člani so podjetja Petrol, Jelovica in Knauf Insulation, kot največja družba pa prvo leto združenju predseduje podjetje Petrol.